Nadaljujemo z sogovorniki. Naslednjega vabim dr. Žigo Bolko, ki nam bo predstavil tveganja v predelavi konoplje. Žiga prihaja iz inštituta IKANA. Ja, hvala za to čast, da lahko otvorim ta znanstveni del te razprave in sicer sem takoj doktor in pokazal, zakaj konoplja potrebuje veliko pozornost v razvoju, ker je pač naporna pa zato, ker je tako bogata rastlina, da ima toliko komponent, ki v procesu pridelave, se pravi same rastline in v procesu predelave se je naložbo izgubljati. In ker je tega toliko, je to zelo težko zagotavljati in so pač te metode naporne, drage in moramo spoznati. Predvsem pa gre za to, da pač tega danes poznalo še dovolj natančno in treba na to področje investirati veliko pozornosti, časa in seveda naslednjič tudi nazaj. Imam nekaj izkušnji iz pridelave, več iz predelave, govoril bo predvsem o tveganjih. Što je za to težko? Na kratko bom prevedel tiste osnovne principe, ki se moramo zavedati pri tem, ko razmišljamo o kvaliteti. Absolutno moramo poznati izhodni material, ki je konoplja pridelana na polju, se pravi začnemo iz semena, počnemo še naprej. In bomo šli cel krog od samega izvora rastline, pa potem do parih izdelkov, ki z njih nastanejo in pa njih to gleda kritične točke za zagotavljanje kvalitete. Nekaj pritiska jaz bom govoril, da pač samo manj materije pravilo. Se pravi, moram poznati rastlinski material, v osnovi seveda smo vsi zelo seznanjeni z indijsko konopljo oziroma z psihotropnimi učinki, ne vemo pa običajno, da ta ista konoplja ima veliko zdravilnih lastnosti in se to že pač izkorišča in uporablja tisoče let in bom rekel, tukaj odkrivamo toplo vodo, odkrivamo kolo na novo, predvsem zaradi administrativnih priprik in zaradi tega, ker je poznamo pač nekaj učinkov še dovolj dobro. Skratka, v konoplji med kanabinoidi sta samo dva kanabinoida, ki sta psihotropna, vseh 80 in več pa je koristno zaradi mnogo teh zadev, kot tudi THC in zaradi tega so pač zaradi tega je treba pač kanabinoide poznati in jih zelo pogledati izdelke. Zaprav začnemo pri kultivaciji, se pravi, gre se za dober izbor semena. Seme moramo posebno na pravo leto, moramo se pravi pripraviti polje, moramo pač ta material potem požeti. Tukaj smo videli, da je dva različna pristopa, ena je pač prosto polje, to recimo je bolj kontrolirana pridelava cvetov konoplje. Prvi korak recimo najbolj tak splošno kmetijski ročno obiranje, človeka naprej. Sušenje, domače, še naprej, tukaj pritiske. Skratka, seme, njiva, groga, se pravi, posušeni cvetovi, so glavni viri za vse nadaljne izdelke. Se pravi, imamo seme, pravilno imamo ekstrakte. Vse se začne pri kvaliteti semena, pri pripravi njive in pri načinu žetve. Vsak korak, ki ga izvajamo, je lahko kritičen za kvaliteto in seveda moramo poznati, kakšen je vpliv vseh teh posameznih korakov. Glavne točke v pridelavi celotne kmetijske. Se pravi, že na samem polju imamo lahko med rastlinami tujne rastline, slad, modri slad, ki je tudi recimo halucinogen, imamo veturo,
lahko na polju, imamo lahko prejšnje posevke in vse to seveda zdržuje kvaliteto recimo semena ali kvaliteto cveta, skorega cveta, ki ga hoče požeti. Kaj naprej, da se pač malo slit, zavidno, da to se zares zgodi. Za naslednji slajd se pa prav par škodljivcev, se prav par, bom rekel, takih tveganj na polju, kjer je absolutno v prvi vrsti so plesni in potem različni drugi škodljivci, kot so insekti. In vsak ta korak, vsak pojav plesni lahko bistveno pač zmanjša kvaliteto našega pridelka, se v smislu profila kanabinoidov, hkrati pa pač plesni poznamo, da izločajo toksine, mikotoksine, zelo komplicirane in izopane spojine za naše telo, zato pa se tega ne smemo dovoliti. To pomeni, da se moramo držati pri pridelavi dobrih praks, gledati moramo, kaj pridelamo in se tudi potem na koncu to krdimo, da smo recimo v vrečo zapakirali eno kilo cveta, ki ima noter kofarovce vodani, za katerega trdimo, da nima plesni, bomo zato imeti tudi kakšen izvid, se pravi analizni certifikat. Brez tega žal ne gre, ker pač ne učitega ne moramo oceniti. Če hočemo delati precizno in kvalitetno, potem pač lahko delamo samo z številkami in meritvami. Pač tukaj čisto par škodljivcev bo prikazanih. Zdaj na hitro čez 2-3 izdelke, koncentracija bolj na živilskih ali pa prehrambnih izdelkih. Na tem se prav, kot je že gospod Šolke Sovedel, pa na svetu imamo obstaja možnost tisočih različnih izdelkov. Konopni čaj, ki je zelo popularen, je recimo najbolj osnovni izdelek, ki ga dobimo iz njive, bodi se s strojnim žetjem ali z ročnim žetjem in ta razlika recimo je že na prvi pogled očitna ročno. To ročno pobrano čaj običajno ne vsebuje semena, je lepe svetle barve, ko se pri strojnem kopiranju cvetovi običajno zmečkajo, spet poteče alkoholiza oziroma del teh cvetov propade, fermentira in je kvaliteta slabša. Pri čaju gledamo takoj seveda bil droge, njivo, absolutno moramo poznati zgodovino njive zaradi težkih kovin in pesticidov. In to čaj zapakiramo, moramo preveriti absolutno mikrobiološko stanje in stanje mesta. Vsak naslednji izdelek je samo še bolj kompliciran. Ko govorimo o moki, o olju, o luščenih semenih, ko pripravljamo take izdelke, gredo skozi postopke, recimo kalibracije semena, čiščenja semena. Vsak postopek čiščenja semena moramo odstraniti vsa slaba semena, vsa semena, ki so bila izpostavljena plesni, ker so pač pravi, se pravi. Natančna kalibracija, natančni izbor semena nam bo dal v koncu kvalitetni izdelek v smislu lučenega semena, moke in vse naprej. Kritične točke so seveda že spet pesticidi, težke ljubine, plesni, bakterije, žuželke v semenu, ki ga pa nesemo domov, je zelo težko, da ne bi dobil živali, če je to naš semen, ki pridelamo nekje pri sosedu oziroma ni šlo skozi postopek dezinsekcije. Ni bilo zapinjeno in tako naprej. To govorimo posebej o bioloških ili ekoloških. Moramo vedeti, da tak izdelek vsebuje te tujko ali pa neko jajčec raznih insektov in
bo pač tak izdelek zdržal recimo pol leta in ne več. Da se ne smemo čuditi, če imamo biološko in ekološko izdelek, da pač ven preleze, kar še leto učiti. Ampak vse to treba upoštevati, zato se pač na tako rečko napiše, da je sveže pripravljen izdelek, da je star primet, oziroma da se ga treba praviti rok predpisal in bo recimo takih papirjev, ki jih poznamo, mi smo jih preštudirali, lahko tudi zagotovimo pravo kvaliteto. Izvlečki, danes zelo vroča tema, stajajo razne pristopi. Če govorimo po vrsti, bomo neko najbolj enostavni izvlečki, najmanj opredeljeni z drugi, ki so recimo suhi ekstrakti, kjer ne uporabljamo nobenega topila. Potem so pa topila, kot so recimo voda, čaj je že nekaj vrste izvleček in v tudi moramo povedati, se zavedati in poznamo premalo, da je čaj že zelo dober izvleček, potem da se THC v vodi, vemo, da ne topi, ker je topila, se pa zelo dober, relativno dobro topijo vse kislinske oblike kanabinoidov, malo THC-a, CBD-a, pač vse, pravi, vsi kanabinoidi obstajajo tudi v nosih oblikah in ti prehajajo v radu 10% v vodo, to je recimo iz rečemo 50 gramov čaja, bomo 50 gramov cveta, bomo lahko v čaju uživali že kar nekaj miligramov CBD in THC-a. No, pri izvlečki, oziroma to gledamo izdelke z izvlečki, absolutno smo pozorni, kakšen je tudi ta izvlečki pripravljen. Tak izvleček, oziroma izdelek, ki se bo izvleček, mora biti deklariran topilo, kako je bilo pripravljeno, delež v izdelku, se pravi koliko procentov. In seveda vse naslednje podatke bi bilo dobro pet, se pravi vse druge kanabinoide, pa vsaj rečemo 4 ali pa vsaj skupno koncentracijo kanabinoidov. Se pravi, da imamo čim več podatkov, kaj dejansko uživamo in kako je bilo pripravljeno. Na tak način lahko zagotovimo varnost izdelka in seveda tudi samo ponudniku, da dodamo neko povratno informacijo. Kratek povzetek faktorjev tveganja, se pa največji tveganje je izvodni material, ki potegnemo lahko vse nevarne stvari, postacilo rečnih COVID, toksinov, plesni in tako naprej, ampak kaj gre za naravni material je tako zelo pester, da je ta del, neko že težko zagotavlja, vsak nadaljni proces ima nadaljne tveganja, vsako procesirano, recimo stiskanje olja, mora potekati hladno, ker gre za občutljive, nenasičene maščobne kisline in tam po 30-35 stopinjah više že zelo intenzivno razpada, kar pomeni, da tako olje nima več istih kvalitet in kar je še snažno, da bo tako olje hitreje propada. Torej, moramo kontrolirati vsak del predelave konoplje, zato da lahko iz konoplje iztržimo tisto najboljše. Samo še par slajdov je faktorji tveganja, tudi spodaj, nisem da je recimo tu je tak, se reče, prstni odtis ene smole in recimo ta firma zagotavlja ne samo neko razpon vsebnosti kanabinoidov, celo terpene. Jaz mislim, da to zelo težko naredijo. Recimo to je bil v prihodnosti tak cilj, da bi znam na polju oziroma v celem procesu nekako dopolnirati in zagotavljati veliko stanje, profil, ker recimo, če nekomu tak izdelek pomaga, da bo lahko naslednje leto videti, če verifikacijskega procesa ne bomo kontrolirati, pa ga točno naslednje leto tak pacient takega izdelka bomo želeli. Še naprej. Zagotavljanje kakovosti bomo hitro delati, se pravi. Ne moramo, da kakorkoli obdržujemo kvaliteto, če bomo čisto
bank sistema, se pravi, moramo beležiti vse podatke, moramo spremljati z instrumenti, ki kažejo različne vrednosti in potem se več ta proces tako komplicira in dobi do nivoja, ko govorimo, da je naš proces skladen oziroma ustrezen za farmacevtske izdelke, se pravi, da imamo vsak del analitike in proizvodne izvora poti zabeležen, dokumentiran, pogledan in da če tak način lahko usvojimo naslednje leta, rečemo, da vemo, kaj bo pacient dobil in da takšen način. Če sam še premetimo, recimo, da je taka specifikacija enega izpetnega ekstrakta, ki vidimo, kaj vse se govorila, zakaj da se z izgledom, kar je, bom rekel, zelo pogosto začetek in konec kontrole domače pridelave. Že identiteta je lahko za domačem bolj problem. Potem imamo kontaminacije, ker je večino predstavljajo vrstnikov organizmi. Medvozno v evropski farmakopeji pesticide, mlečni kovid, bi lahko recimo nekdo zahteval še več, recimo zrešil parazet bi me zadovolil. In potem imamo sestavo, kjer treba pozreti vsaj to dopravno neštetka bi nekaj naredili. Zato je še primer specifikacije zakonofne vlakna, ker smo v obvezni izdelki uživamo. Tudi pri vlaknih se stvari komplicirajo, ker so, ker je sama proizvodna vlakna specifična v smislu oblike rastline, vrste rastline, način predelave, gostote sejanja in potem predelave, kjer tudi v tem primeru, ker je biološki material, vedno gledamo mikroorganizme in seveda plesnik, ki na oko težko vidno in se zaradi tega moramo težko zanesti in se lahko samo zanesemo na analizni certifikat. Torej, še enkrat poznavanje in vodenje tveganja, poznavanje kritičnih točk, preciziranje, analiza in še na tak način lahko na našo škatico, ampak tudi sosedo rečemo, torej se da jaz naredil in mislim, da je dobro. Tukaj je še en specifični znak ali pa bomo rekel sistem kakovosti, ki so določili v Ameriki, ki se nanaša samo na konopljo. Gre za patent focus certification, se pravi, da je končni, da je cilj tega sistema, da nek pacient oziroma končni uporabnik pozna in ima zagotovilo, da je kvaliteta neoporečna, da piše tisto, kar v etiketi piše tudi drži. Ta sistem pač vsebuje, se nanaša samo na konopljo, specializira za konopljo, zato pač pozna kritične točke do pridelavi in do predelavi in tako recimo firma, ko je recimo dovolj samozavestna, da obvlada posamezne aparate, da naroči en tak pregled in potem dobi znak, da pač tem kvaliteta oziroma te zahteva zadostuje in da lahko kupec dejansko na koncu dobi izdelek od tega prodajalec delovanja. Ne, to je služno časno. Najlepša hvala za